Oink, oink. Мяу, мяу, хоу, хоу. Пред вами е ваш най-любши шоу! Данес je z nami velika ljubiteljica malih živali, Nina Osenar. Yes, hvala, hvala. Nina, ja. Ti imaš zelo lepo muco. Res je. Zdaj, že dolgo nisem videl tvoje muce. Tako je. Pa me zanima, ali je dolgodlaka ali je kratkodlaka? Kratkodlaka. Kratkodlaka muca, sicer tako no, malo sem eksperimentirala, pa sem jo zdaj malo prebarvala, nekak prej bila svetlejša, zdaj je temnejša, ampak sicer pa kratkodlaka, ja. Jo. Ja. Nina, veš, zelo pogrešam tvojo mucko in bi jo kmalo rad spet božal. Ja, verjamem. Dobro. Tudi moja muca pogreša tebe. Oh. Ja, ja. No, koga pa si nam danes pripeljala? Danes sem pa pripeljala prav posebno domačo živalco, novo, ki se z mojo muco izredno dobro razume. To pa je moj pavijanček. Pavijan. Drago, drago. Pavijan, drago, drago je tukaj. Prid, drago, prid. Prid, prid, prid. Prid sem, prid. Aha. Ani lusten. No. Ja. Dobro, pavijan. Zakaj, zdaj, precej grozljivo zgleda ta pavijan, ampak je prijazen, sem jo obljubila. Prijazen, zelo, zelo prijazen. Sicer, tako, no, ima tudi rad, če ga nekako malo bolj grobo primem, ne? Ja, ampak ja. Ampak drugač pa zelo, zelo prijazen. Ampak začniva, začniva, Nina, kaj pavijan drago rad je? Ah, je sicer vse sorte, ne, ampak recimo hrano moram bolj na tla metati. Rad, na tla rad mače jo pohodam, če pohodam hrano, pa tako ful rad z mojih škornov je tudi. Tako, ja. Aha, torej, pavijan, drago, rad iz škornov je in ima rad pohojeno hrano. Tako dobro. Je, tako kaj je. Pa, kaj pa, mislim, ja. Zakaj pa ga imaš non-stop in vedno in povsod na ketni? Ne, jaz ga spustim, jaz ga prav želim, da je svoboden in tako, ampak on se kar sam privezuje non-stop. Tako da... Sam se nazaj zveže, ja, tako. Dobro. No, zdaj, ja. Za pavijan je značilno rdeč zadek, ja, ne? Ja. Ampak tvoj pavijan ima ekstremno rdečo rit. Ja, to je res. Jaz ga zelo rada šeškam, no pa mu je všeč. Tudi njemu je všeč? Ja, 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 ja. Takole ima ven takle bič in pol tako mal, takole mal. No. Ja, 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 ja. Dobro, zakaj pa ima, videl sem tukaj na pavijanu dragu, da ima na hrbtu pa malo resasto kožo, nekak dlaka mu nekak odpade, od česa, kaj pa je to? Ja, to je v bistvu zaradi bičanja, no, tudi zelo rad ima, tako kot sem že prej rekla. Pa res ga bičaš, ti? Bičam, ja, ampak to ima on vse rad, no, da ne bo pomote, ne, to njemu paše, to mu paše. Dobro, tako, kaj pa pavijan drago zna? Ja, zelo rad stoka. In uponaša tako take javkajoče glasove, ne? Tako zelo rad. Res? Stoka, ja. Dej, drago, dej malo za stoki, dej malo za stoki. Mm. Dej. O, ja! Dej. O, maj ne bi me rad spikil na vas, jo! Aha, aha. Maj ne bi me na vas! Lepi jo! Jo, kamen mene špete na mene, ho, hvala, da dobljam. Malo zna tudi nemško, ne? Ti slišal zdaj. Ja. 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 Boš banano? Banano, ja, ok. No. Ne te ne zmoti to. Nina, ampak imam pa eno vprašanje. Slišal sem, da je precej ljubosumen tale tvoj. Ljubosumen je pa glasno je ljubosumen. To sploh ne bi smel na glas izgovoriti. To je res, ja, res. Uh-huh. Lahko sicer malo poroda, sem ne preveč tukaj. Ne deva, debo bom jaz. Dobar, okay. Nina, ampak veš, že od nekdaj si mi, posebej tvoji škorni, ekstremno všeč. Ja, Lado, nekak tudi ti men. Veš, običaj v naši vdaji je, da se gostja in voditelj globoko in strastno poljubita. To mislim, da ne bi znal biti noben problem za naju. Drago je padel. In ne bova se zalizala. Na odru pa je že Sidarta!